Kvačkati brez da gledam sem se naučila takrat, ko sem hotela med kvačkanjem gledati televizije in ni bilo druge, kot da se to naučim. V bistvu moram zelo vaditi, da mi gre potem v redu. Kvačkam približno od 6. leta naprej. Naučila me je prijateljica, ko smo bili enkrat pri njej na obisku in mi je fino, zato ker lahko s svojimi rokami narediš stvari, ki so ti všeč, točno take, kot so ti všeč. Krožek, kjer kvačkam, sem se odčlenila v 3. razredu. Prvo začneš z to osnovno vrsto kvačkanja, to je verižno kvačkanje. Za začetek kvačkanja je potrebno najprej imeti veselje in voljo. Nato pa se začne z osnovami, čiste osnove, nasnutje petelj, potem verižne petlje, goste petlje, šibične petlje in potem se gre delati izdelke. Takele zapeslence. Pri kvačkanju se velikokrat zmotiš. Ko se zmotiš, podreš in začneš na novo. Na krožku mi je všeč zato, ker nas je bolj malo in potem lahko, če imam kakšna vprašanja, lahko učiteljico vprašam. Mi je sošolka enkrat dala puhek, ki ga je sama naredila, me je to res navdušilo in zato sem se odločila, da se bom vpisala kar sredi leta. Kvačkanje in nasplošno ročna dela so terapevtska dejavnost. Ne samo, da mi odrasli to potrebujemo, tudi otroci to potrebujejo. Če dalje več potrebujejo v tej digitalni dobi. To me v bistvu zelo sprošča in takrat, ko imam veliko stvari, naprimer, se potem med pauzo vzamem v roke kvačko in volna in kvačkam. Zelo mi pomaga, ko sem jezna, da me pomiri. Najrajši pa vidim te končne rezultate.